Eti je vodilni svetovni proizvajalec rešitev za stanovanske, poslovne in industrijske električne inštalacije, distributor električne energije za nizko in srednjo napetost ter močnostno elektroniko in polprevodnike. Poleg tega proizvaja tudi izdelke tehnične keramike, orodja in naprave ter izdelke iz plastike in tehnične gume. Sedež podjetja Eti je lociran v centralnem delu Slovenije, v Izlakah. Ker živimo v stičišču različnih kultur, lahko razumemo pričakovanja ter prepoznamo želje strank iz različnih držav. Smo zanesljiv mednarodni poslovni partner. Pomemben del naše strategije je internacionalizacija, kar smo dosegli z ustanovitvijo naših hčerinskih podjetij. Prisotni smo v Bosni in Hercegovini, Srbiji, na Slovaškem, Nemčiji, Ukrajini, Litvi in Rusiji. Naše proizvode uspešno tržimo v več kot 60 državah po celem svetu. Naša več kot 50-letna tradicija v kombinaciji z dolgoletnimi izkušnjami in našim lastnim znanjem nam prinaša stabilnost in nam omogoča varno poslovanje v prihodnosti. Prav lepo pozdravljeni v oddaji Gost tedna. Naša tokratna gostja je dolgoletna evropska poslanka, zdaj ne več, doktorica Romana Jordan. Dobrodošli v našem studiu. Dobar dan in hvala za povabilo. Mi dva sva se v tem studiu že enkrat srečala, ko ste bili še evropska poslanka. Enkrat smo pa bili na vaše povabilo z našo televizijo, pa s slikarsko kolonijo, pa z Orleki, tudi pri vas v Bruslju. In veste, kaj sem bil jaz takrat presenečen? Da imate evropski poslanci tako mehne pisarne. Aj pa, da ste imeli, no? Ja, ljudje si res predstavljajo delo evropskega poslanca, malce bi rekla, ni realnost taka, no, kot si mislijo. Res je, da je delo lepo, polno izzivov, da imamo priložnost spoznati ogromno ljudi, da imamo na mizi ogromno dokumentov, da smo opremljeni za to osnovno infrastrukturo, kot so računalniki, telefoni, faks, kopirni stroj, ampak ni pa to neko razkošje. Pisarne so res majhne, so pa prijetne. Jaz pravim, da so čisto zadosti velike za tisto delo, ki ga mi moramo upraviti. No, mi tudi potem največkrat slišimo samo tisto plačo, ampak tudi pri plači je bilo, vse, kar se vas tiče, pa tistih prvih poslancev, ki ste bili v tistem prvem sklicu, drugače, če je zdaj večja, ne, ali pa če je bila v drugem mandatu večja plača, sprva ni bilo tako? Ne, sprva res ni bilo tako. Sem vesela, da ste to rekli, ker je res treba tu razčistiti. Veliko se v Sloveniji govori o tem, da ljudje kandidirajo za mesto evropskega poslanca samo zaradi plače. Kdor to naredi, potem bo ali delo slabo opravljal, ali pa 5 let bo slabo delal, ne bo užival, bo trpel. Predvsem je treba res imeti nek cilj, da veš, zakaj si šel na to mesto, ker če hočeš delo dobro opravljati, si moraš biti aktivn 24-7, rečemo, cele dneve in tudi celoten teden. Se pravi, delo je res aktivno, intenzivno, ker se dela v Bruslju, v Strasburu, potem tudi v Sloveniji je veliko stvari za narediti. Včasih odpotujemo še kam drugam, kakšno tretjo državo in človek mora v tem delu res uživati. S plačo je bilo pa tako, da je bilo res tisto prvo obdobje, se pravi prvih 5 let, smo jo dobivali poslanci iz Slovenije. Se pravi, da je bila naša plača enaka kot poslanska plača naših kolegov v državnem zboru. Ne pa bistveno nižja kot pa kolegov verjetno v Evropskem parlamentu. Ne? Ja, seveda. To so držav, bile ne? Ogromne razlike med poslanskimi plačami. Italijani so imeli daleč najvišje. Mi smo bili tam v tistem spodnem delu. Bolgari so imeli tudi zelo nizke. In po eni strani res ni prav, da smo imeli za enako delo tako različne plače. Včasih smo celo se pogovarjali, da mogoče tisti, ki so bolj aktivni, prejemajo celo nižjo plačo. Zato se je potem tudi za vso to integracijo, ki se je zgodila tam nekje po letu 2000 do 2010, se je tudi integriralo delo v Evropskem parlamentu v tem smislu, da smo bili vsi poslanci vključeni v enoten sistem, tudi v enoten plačilni sistem in naše plače so, zdaj bom pa tako rekla, formalno postale enake. Zakaj sem rekla formalno?
Zato, ker države članice so imele spet možnost, da same potem še na te plače uvedejo svojo dohodnino ali ne. Večina držav članic tega ni storila. No, Slovenija je pa med tistimi državami, ki to je storila. Se pravi, da smo evropski poslanci plačevali poleg evropskega davka še potem razliko do slovenskega davka. In že spet zaradi tega imeli nižjo plačo od večine svojih kolegov. Ampak zato jaz govorim, da motivacija pri tem delu nikakor ne sme biti plača. Pa še mislim, da pri zdravstvenem zavarovanju so razlike, ne? Tudi, ne? Ja, seveda, zdravstveno zavarovanje si moramo sami kriti. To ni kot del plače. Zato se je moral vsak poslanec posebej poskrbeti. Pa razne druge administrativne stvari so še. Zaradi tega je vedno na začetku mandata nekaj več tovrstnega dela, no potem se pa to, se te stvari upeljejo in se lahko res posvetimo, smo se lahko posvetili svojemu delu. No, mi sicer nismo, ta skupina, ki je bila pri vas na obisku v Bruslju, nismo bili dolgo tam, ampak bili smo skoraj da v nekem hotelu, hostlu, mislim, da v samem središču Bruslja, ampak meni se je zdel tako mrtev, ne? Prazen, ne? Če to primerjam s kakšno drugo prestolnico. No? Ne vem, takšen vtis. Jaz sem mislil, da to kar vri, ne? Vre ljudi. Pa, ja, vre tam na tistih turističnih točkih, predelih, točkah, turističnih ne? Točkah, ja. In pa seveda tudi v evropskem predelu, tam, kjer so evropske inštitucije. Seveda morate pa vedeti, kdaj, ne? Ker čez dan dejansko se v teh inštitucijah dela in bo se težko našli ljudi zunaj na ulici, ko si bodo ogledovali kakšne znamenitosti. Takrat se dela. Moram pa reči, da ravno ta dogodek, ko je bila zelo velika skupina Zagorjanov pri meni na obisku, kjer smo skupaj pripravili en tak velik kulturni dogodek. To je res eden izmed tistih spominov, ki so lepši spomini na moje parlamentarno delo. So orleki zažgali, ne? Ja, orleki so zažgali, tako da so mi še nekaj dni po tistem dogodku, pa še kakšen teden po njem. Ljudje so me spraševali, kaj je pa bilo to, kaj je za ena skupina in so res pohvalili ta naš dogodek. Pa seveda tudi slikarska dela, ki so bila tam razstavljena, so dejansko bili vrhunci te slikarske kolonije, ki poteka v Zagorju že vrsto let. Obletnico je praznovalo takrat. In dogodek je bil res tak, da ne samo, da se nam ga ni treba sramovati, smo lahko ponosni na to, da smo ga organizirali. Vaša televizija je pa seveda marljiva vse to posnela in sem zelo vesela, da se je tako izteklo. Dostane nekaj za zanamce, ne? Tako, ja. Ja. No, tja je prišla tudi vaša, ne več takratna, ampak nekdanja sodelavka Karin Medved, ne? Ja, ja, ona je bila moja pridna asistentka in ker je bila tako pridna, se potem opazili tudi v kabinetu premijeja takrat in so jo povabili za pokrivanje teh politik sebi, tako da sem si sama morala poiskati drugo asistentko. Moram pa povedati, da z svojimi asistenti vzdržujem dobre stike, kontakte, vsake toliko časa si izmenjamo kakšne informacije, da vidimo, kako kdo živi, kaj dela. Tudi z Karino imam še te stike in sem zelo vesela, da je tistem kratko obdobje delala pri meni. No, opazil sem, ne, ko ste bili pred dobrim tednom na otvoritvi elektrarne Eve ja, v Kisovcu kot slavnostna govornica, kako ste se lepo pozdravili z staršema, ne? Od ja, Karine. Ja, spoznala sem pač preko Karine tudi starša, tudi z gospodom Medvedom, se prej nisva osebno poznala. Podaril mi je tudi svojo zbirko pesmi. Tak, ustvarjalen gospod. Žal, mame ne poznam tako dobro, tako da jabolko ni padlo daleč od drevesa. Nasploh pa mislim, da moramo pri svojem delu, ne samo politiki, no, da nasploh vsi želim v Sloveniji več tega pozitivnega pristopa, da ljudje ne iščemo tisto, kar nas pri nekom moti, ampak tisto, kar pri nekom cenimo in da potem na tem gradimo. In ravno zaradi tega mislim, da tudi v svojem življenju se ne morem ravno pritoževati, da mi je slabo šlo, da sem imela res ves čas neko spodbudno okolje, v katerem smo znali sodelovati. V Zagorje se pa nasploh vedno rada vrnem, ker sem videla, da
takšno vzdušje se mi zdi, da kar gradite nasploh v občini in da ni toliko odvisno, iz katere stranke človek vam pride, ampak bolj s kakšnim namenom in kaj je tisto, kar lahko skupaj naredimo. No, ko smo bili v Bruslju pri vas, vem, da ste mi takrat dejali, da verjetno ne boste ponovno kandidirali za evropsko poslanko, da je bilo 10 let daleč od doma na nek način dovolj, ne, in da se želite vrniti nazaj v domovino. In to ste potem nekako besedo držali, ta odločitev dolgo tlela. Kako je prišlo do tega? Nekateri so mislili, ne, da je prišlo do kakih zapletov v sami stranki. Vi ste iz SDS, da vas oni niso želeli kandidirati. Zdaj imate priložnost povedati. Ja, ker dolgo časa sem razmišljala o tem. Še posebej, ker je v Sloveniji neko tako okolje, kjer se ljudje držijo teh svojih funkcij, ne samo v politiki, tudi bi rekla v gospodarstvu, v kulturi, v znanosti, kamorkoli pogledate. Zelo smo taki, bi rekla, zapečkarski, nefleksibilni, ne upamo si malo kakšnih življenjskih sprememb narediti. In sem vedela, da če bom v to šla, da jaz bom pa morala narediti spremembo in se potem tudi znajti v nekem novem okolju, ki bo relativno zaprto, ravno zaradi tega, ker kot družba nismo tako zelo dinamični, fleksibilni. Ampak zbrala sem ta pogum, da sem naredila neke pluse, neke minuse in da sem si pošteno priznala, da v zadnjih letih nisem več tega dela upravljala s takim zanosom, kot bi si ga želela. Začelo me je motiti to, da sem morala vsak teden znova pakirati kovčke, potovati, da sem bila vsak teden znova daleč od ljudi, ki jih imam rada, od svojih sinov, pa tudi sicer od sorodnikov, od prijateljev. Začelo me je motiti to, da praktično nisem imela nekega zasebnega življenja. Ker sem se res sama zagnala v to delo 100%. Tudi evropska poslanka leta ste bili, ne? To sem zelo ponosna. Leta 2007 mi je to uspelo. Skratka, nimaš nekega privatnega življenja, nimaš nekega kroga prijateljev, nimaš časa za te stvari, če želiš delo pošteno in dobro opravljati. In zato sem si rekla, da je sicer več možnosti, ampak recimo ena bi bila, da si še naprej prizadevam, da bi bila izvoljena v parlament, pa bi pač delom slabše opravljala, ali pa da rečem ne, s tem delom sem zaključila, dajmo poskusiti nekaj drugega. In jaz sem se odločila pač za to drugo možnost. Se mi zdi, da je pač prav, da sem poštena do volivk in volivcev, pa konec koncev tudi sama do sebe. O tem, ne, kako zdaj recimo, iščete službo, mogoče v nadaljevanju. Prej bi še nekaj. Vi ste šli v Evropski parlament kot že doktorica, ne, jedrske tehnike, imate pa tudi magisterij, ne, če se ne motim. Ja, magisterij imam iz tega področja, diplomo pa iz elektrotehniških ved. In doktorat. Ne. In kaj ste pred tem delali? Ne? Kakšne so bile vaše reference? Dobro, bili ste aktivni tudi v stranki. Brez tega ne gre, ne? Da vas stranka nekako vrsti potem na tisto mesto, ki je izvoljivo. Ja, seveda, brez tega ne gre in jaz sem stranki neizmerno hvaležna za to priložnost, ki mi jo je dala. To govorim čisto pošteno in resnično. Sicer sem pa prej 14 let delala na inštitutu Jožef Štefan, kjer sem začela kot neke vrste pripravnica in tam sem delala svojo diplomo. Nekako smo se ujeli takrat v tem sodelovanju in so me povabili, da se pri njih zaposlim in naredim še magisterij. Potem sem pa nadaljevala še z doktoratom. Predvsem sem se pa usmerila že takrat pri svojem delu v sodelovanje z industrijo. V mojem primeru je bila to jedrska elektrarna v Krškem. Z ljudmi tam v njihovem razvojnem oddelku sem veliko sodelovala. Sodelovala sem tudi na projektih za nuklearko, delno tudi za kemijsko industrijo smo nekaj takrat počeli. Skratka, to me je veselilo bolj kot akademska sfera, delo na univerzi recimo, me je bolj mikala to
raziskave in razvojno delo in povezava z gospodarstvom. V tem delu sem zelo uživala in zato sem morala kar pošteno premisliti tudi takrat, ko sem naredila veliko spremembo, ko me je SDS povabila na listo za volitve v Evropski parlament. Ampak ni mi žal, da sem naredila tisto spremembo. Se mi zdi, da je prav, da ljudje si iščemo neke take izzive, ki nam potem dajo tudi neko novo energijo in nek nov zgon za delo. Sem pa vedno ostala zvesta temu svojemu področju. Osnovno področje je bilo vedno energetika, tudi potem v Evropskem parlamentu. In podnebne spremembe. Ne? Podnebne spremembe sem pa potem dodala nekako po letu 2006. Namreč leta 2000... Nekako je to tudi povezano. Ne? Ja, to je zelo povezano. Leta 2007 so znanstveniki, ki delujejo v okviru Združenih narodov, objavili odločilno poročilo, v katerem so prvič jasno povedali, da je z veliko verjetnostjo podnebne spremembe so posledica človekovih dejavnosti. Tako odločni prej nikoli niso bili. Zdaj so dejali, to z veliko verjetnostjo to trdimo. Se pravi, da človekove aktivnosti, izpusti toplogrednih plinov povzročajo te podnebne spremembe. In to je bil pa jasen signal politiki, da mora ukrepati. Že prej so bili ti poskusi s Kjotskim protokolom, kjer ni bilo tako trdne znanstvene osnove. Od takrat naprej pa je bila. In tudi znanstveniki so takrat dali neko priporočila, kako je treba zniževati izpuste toplogrednih plinov, da bomo še pravočasno ukrepali. Skratka, veliko močnejšo to znanstveno bazo smo imeli in takrat je potem tudi z letom 2007 evropska politika začela zelo odločno ukrepati. V Evropskem parlamentu smo oblikovali poseben odbor za podnebne spremembe. Tam sem bila celo koordinatorica za našo politično skupino, največjo politično skupino v Evropskem parlamentu. Evropska politika se je pa potem uspela dogovoriti za tako imenovan podnebno-energetski paket, ki je bil sprejet konec leta 2008 in ki ga še zdaj izvajamo. To so ti znameniti cilji 20-20-20 o povečanju deleža obnovljivih virov energije in zmanjšanju izpustov. To sem želel, da pojasnite tudi zaradi tega, ker tudi na zdaj teh volitvah evropskih, kjer vi niste več sodelovali, je ta grupacija, ki vodi nekako Evropski parlament, torej stranke, Evropske ljudske stranke, zmagala tudi v Sloveniji. Ne? Dobili ste največ poslancev, vaša stranka 3, pa potem še preostali 2 ljudski stranki 2. 2 poslanca. Ne? In nekako je bilo pričakovati, ko se bo sestavljala komisija, glede na to, da je sestavljal tudi predstavnik te grupacije, gospod Juncker, ne, da se bo v Sloveniji zbral nekdo za komisarja iz te grupacije, ki je zmagala na volitvah, ne, evropskih. Ampak v Sloveniji se to ni zgodilo, prišlo je do tistega skoraj da samo predlaganja bivše predsednice vlade Alenke Bratušek. Potem lahko rečemo, ne, je kar neslavno pogorela na zaslišanju. Nekateri so se držali za glavo, so se smejali. Ni bilo tako, kot bi moralo biti. In jaz se spomnim, da sem takrat celo javno napisal kot predlog predsedniku nove vlade slovenske, gospodu Cerarju, da naj pogleda prek strankarskih plotov, ne, in predlaga nekoga, ki ima energetiko v srcu, v glavi, v rokavu, ne? Pa čeprav prihaja iz druge politične stranke, torej iz SDS, ki je on nekako v pogajanjih za sestavo vlade izključil. Vas je kdaj poklical? Ne, nikoli me gospod Cerar. Ste pričakovali mogoče? Resno pričakovala tega niti nisem. Morava biti poštena pa ljudem tudi razložiti, da je postopek predlaganja kandidatov v državah članicah tak, da jih predlagajo vlade. Torej, tudi v tem slovenskem primeru predlaga vlada in vlade seveda ponovadi predlagajo ljudi iz svoje kvote, iz svoje kadrovske kvote.
In zato je pričakovano, da je tudi gospod Cerar pogledal po strankah, ki sestavljajo koalicijo, oziroma on, jaz bi pričakovala, da bi pogledal po strankah, ki sestavljajo koalicijo in tam našel najboljšega kandidata oziroma kandidatko. No, on je res gledal precej ožje in je pogledal samo na člane svoje stranke. Tako da tu sem bila kar malce razočarana, ne nad izbiro, ampak nad postopkom, kako je to naredil. Tudi isto glasovanje, tako kot že pri Alenki Bratušek je... Ne, mislim, da se moramo... Absurd, ja, mi v Sloveniji moramo res opraviti eno temeljito samo izpraševanje. Jaz trdim, da politika ni zgolj politika, ki je slaba v Sloveniji, ampak politika je samo odraz celotne slovenske družbe. In ko slovenska družba ne bo več pripravljena sprejeti takšne politike, ko se bomo tudi mi znotraj različnih sektorjev, kjer delujemo kot družba, začeli drugače obnašati, potem tudi ne bomo več pripravljeni sprejeti takšne politike, kot jo imamo, bomo tudi se bolj resno udeleževali volitev in se tudi potem seveda bolj resno odločali. Bi pa mogoče še glede na to, kar ste vendarle dejali, da bi imele stranke, ki so zmagale v Sloveniji, nekoliko več besede pri tem. Jaz mislim, da bi bilo dobro o tem razmisliti. Očitno bo spet prišlo do razprav o spremembah volilnega sistema v Sloveniji. Pa bi lahko še to, ne? Bi lahko še delno tudi, bi lahko tudi recimo o tem, kaj rekli. Ker, veste, mi smo imeli zdaj v Sloveniji trikrat evropske volitve. Trikrat na teh volitvah so zmagale stranke, ki pripadajo Evropski ljudski stranki. Se pravi SDS, Nova Slovenija, tokrat ima celo SLS enega svojega evropskega poslanca. Nikoli te stranke niso imele možnost, da bi predlagale kandidata za evropskega komisarja. Nikoli. Toliko o povezovanju in povezovalnosti na levi strani. Ja. Ne? In zdaj, glede na to, da je letos res bila neka izjemna situacija, da je gospod Cerar govoril o tem povezovanju, bi mogoče res bila pa to priložnost, da morda pogleda malce ne samo preko svoje stranke, ampak tudi prek koalicijskih teh plotov in meja. Pa ne govorim toliko o sebi, ker tu osebe sploh niso pomembne. Pomembno je, kaj mi strukturno delamo in tu grešimo. No, zagotovo ste strokovnjakinja, ne? To drži, da bi bili za tisto področje, ki je bilo najprej namenjeno gospe Alenki Bratušek, energetika, ne? Primerni. Primernejši. To bi morali povedati evropski poslanci na zaslišanju. Tako, ja. Ampak glede na izkušnje pa znanje verjetno bi šlo skozi. Pa bi recimo hipotetično sprejeli, šli še enkrat za 5 let. Joj, veste, hipotetično odgovarjate tako težko. Ja. Čeprav takšne priložnosti se ponavadi ne vrže stran. Tako je. Tako je. Se ne zavrne. Ne? Ja. Je pa res verjetno težko govoriti. Ja, veliko o tej povezovalnosti bi ki manjka, bi lahko v tej oddaji govorila. Delno ste zapisali to, vsaj v enem poglavju, tudi v tej knjigi, ko ste napisali, da ste se morali včasih v Sloveniji skoraj da zagovarjati, da ste članica SDS, ne? Kot da bi bilo to nekaj tako, ne? Medtem, ko pa v Evropskem parlamentu je pa tega sodelovanja med različnimi strankami bistveno več in je čisto normalno, da prihajamo, pa da prihajate iz različnih strank. Ne? Ja, to je res zelo dobro vzdušje v Evropskem parlamentu, kjer smo dejansko morali sodelovati preko svojih političnih skupin. Jaz sem bila v obeh mandatih članica največje politične skupine, ampak to ni bilo dovolj. Se pravi, da sem morala najprej, če sem hotela karkoli se spogajati, kakršnokoli vejco ali besedo dodati v besedilo, sem morala najprej najti sicer podporo znotraj svoje stranke, ampak to še zdaleč ni dovolj. Mi smo dejansko delali na tak način, da smo podirali te plotove in da smo zelo, zelo sodelovali poslanci različnih političnih skupin, ki smo bili zadolženi za določena področja. Že spet bom rekla tako, da moram biti pa poštena in ljudem povedati, da institucionalni sistem v Evropskem parlamentu to omogoča in je drugačen od parlamentarnega sistema po posameznih državah članicah. Posamezni državi je vendarle neka koalicija in je opozicija, ne? In je sestava vlade je
odraz potem tudi potem vpliva na razmerja znotraj parlamenta, na koalicijo in opozicijo. V evropskem političnem prostoru pa tega ni. Ni neke vlade. Je Evropska komisija, ki je sestavljena na drugačen način. Je sestavljena iz dveh največjih grupacij, ampak tudi drugi pridejo zraven. Ne? Ja, ampak imajo vendarle ni to neka... Ja, in tudi ta komisija mora delati skupaj kot enotno, kot en, mora sprejemati te glavne pomembne odločitve skupaj in ponovadi jih sprejema v soglasju, s soglasjem. In Evropski parlament... Evropskemu parlamentu velikokrat pri sprejemanju zakonodaje stoji nasproti ena druga evropska inštitucija, to je Svet Evropske unije, kjer so zbrani ministri držav članic. Med svetom, se pravi med ministri in Evropskim parlamentom, je še pa Evropska komisija. In mi smo dobro vedeli, da smo imeli na določenih področjih večinsko mnenje drugačno, kot je bilo mnenje komisije ali sveta. In smo morali res skupaj držati poslanci različnih političnih skupin, da smo lahko potem preko trialogov, ne, in teh pogajanj med institucionalnimi našli takšen kompromis, da smo svoje ideje dovolj dobro uspeli integrirati v zakonodajne dokumente. Tako da je mečkan drugačen postopek, sam institucionalni postopek. Ampak ni pa nobenih ovir za to, tudi v Sloveniji, da bi poslanci seveda aktivno sodelovali v razpravah in poskušali izboljšati zakonodajne dokumente, tu bi mečkan več tega pozitivnega duha pričakvala, da če nekdo da nek predlog, je treba gledati predvsem predlog, ne to, iz katere stranke ta predlog prihaja. Letek, prej ste mi dejali, ko ste pisali to knjigo, oziroma ko vam je to, mislim, da strankarski kolega, novinar Miro Petek predlagal, da je napišete, ste dejali, pa kaj čem pisati, ne? Sej, to ni zanimivo, ampak knjiga gre v promet, ne? S tem, da izkupiček pa ne gre v vašo denarnico. Ne? Ja, najprej bova rekla hvala Miru Petku, ki mi je predlagal, da naj tole knjigo pripravim in mi tudi zelo pomagal pri pripravi in potem, da je res zagledala luč sveta. Res je, tiste prispevke, ki jih naberem pri predstavitvah knjig, dam vse v dobrodelne namene in sicer za društvo Luč upanja oziroma to društvo potem da ta denar za najrevnejše otroke v Indiji. Zdaj, sicer mi lahko kdo očita, kaj Slovenija. V Sloveniji so tudi revni otroci. Jaz moram povedati, da sama osebno sodelujem pri veliko projektih, tako da nakažem denar, ampak tega pa vodim sama zdaj že 7 let z slovenskimi šolami. Kajti, ko sem bila podpredsednica 2,5 leta odbora za razvoj v Evropskem parlamentu, sem lahko iz prve roke videla, kaj revščina v resnici pomeni. In to revščina v državi, kjer institucionalno ti najrevnejši ljudje praktično nimajo nobene podpore, kjer tudi dobrodelnost ni, bom rekla, del kulture, tako kot je pri nas v Sloveniji, in vidiš otroke, ki so na cesti, ki nima nikogar. Takrat sem rekla, dajmo pomagati. In ravno v tistem času nekje sem uspela prebrati en intervju z Mojco Gajen, ki je bil objavljen v enem od slovenskih časopisov, ki je pa takrat bila ravno na začetku in je ustanavljala šolo za te najrevnejše indijske otroke, ki niti v javno šolo niso mogli hoditi, tako so bili revni. No in tako je se potem to sodelovanje začelo in jaz sem neizmerno vesela, da smo našli mentorje po šolah, ki so nam prisluhnili, nam pomagali in da je gospa Mojca tudi z našim denarjem uspela kupiti parcelo, da so uspeli z sodelovanjem z Fakulteto za arhitekturo Univerze v Ljubljani in da danes ta šola že stoji. Sicer sodelujejo tudi z dobrodelnimi društvi v Nemčiji, ampak mi Slovenci, Mojca večkrat reče, smo bili pa odločilni za to, da so oni ustrajali, ker smo se jim pridružili na začetku. Ta šola je bila letos v februarju odprta.
Otroci so zdaj v novih prostorih, je pa seveda še zelo revna, nima nobene opreme, ni česar, tako da z akcijo nadaljujem. Torej, prodaja knjige naj še kar teče, prodaja knjige naj še teče, zelo vesela bom, če bo kdo rekel, da bi si želi, da pridem tja in predstavim knjigo, ponovadi sva z Mirom Petkom kar tanden, skupaj prideva in se pogovorimo malo o mojem delu. In ta denar gre tako, potem. Tako, in ta denar gre direkt potem naprej za te otroke. In se jih je že kar nekaj prodalo, ne? Poleg tistih, ki so po knjižnicah slovenskih, ne? Po knjižnicah prodaja založba. Po knjižnicah prodaja založba, ja. Mi pa tudi, ja, jaz sem bila kar presenečena, moram priznati, da ljudje kupujejo to knjigo, še zlasti, ko zvejo za ta plemenit namen. Sem kar presenečena, ker mi potem včasih kdo kaj tudi napiše. In reče, Romana, po e-mailu, ne, dobim kakšno elektronsko sporočilo, Romana, prebrala sem vašo knjigo, to in to je zanimivo. Tako da se dokazuje, da je bil predlog Mira Petka res na mestu. Je pa tako razdeljena nekako v tri sklope, nekaj je teh časopisnih komentarjev, ki ste jih zapisali za različne časopise, potem verjetno vaši pogledi na podnebne spremembe, v energetiki. Tako. Veliko se da prebrati, no, pa jaz sem ujel tudi nekaj osebnega, ne, da ste bili vmes, ko ste bili evropska poslanka, kar hudo bolni. Ja, to, pa je to zdaj vse v redu. To je med vrsticami. Uvodni članek je bil napisan čisto na novo. Pač nekako moj pogled nazaj na 10 let in zakaj se poslavljam. Ja, seveda, se tudi jaz sem človek, imela sem tudi zelo težke trenutke, ampak je zdaj vse v redu. Sicer pa je potem, so različne teme, predvsem energetika in okolje, potem so bolj družbene teme, tu in tam, na tisto, kar sem se odzivala. Na koncu so pa dnevniški zapis. Sama sem se namreč v okviru delegacije Evropskega parlamenta udeleževala pogajanj, rednih letnih pogajanj, ki potekajo konec leta pod okriljem Združenih narodov. Zdaj se spet približuje v Limi, mislim, da bo. In naslednje leto v Parizu, kjer se pričakuje, da bodo države sprejele pač nek res sporazum, kjer bodo zaveze, kako bodo zmanjševale izpuste. In ko sem bila tam, sem rekla, jaz sem tu za neki javni denar, to je ogromno srečanje, kjer se izmenjujejo informacije, ki so politične informacije, strokovne informacije, z raznimi strokovnimi združenji smo se tudi srečevali. Mogoče bi bilo pa kaj zanimivo za ljudi, če jaz pišem o tem. No in sem se resnično odločila, da bom popisovala to kot dnevnik, zato da bom na konec koncu lahko tudi upravičila to svojo prisotnost tam. Ker pogajanja namreč potekajo tako, da poslanci nimajo nobene pristojnosti se pogajati. Pogajajo se ministri. Ampak poslanci so pa tisti, ki potem sprejemajo zakonodajo in na nek način pritiskajo na ministre. So izredno pomembna sila v ozadju in zato smo se mi vedno udeleževali teh srečanj, se vedno srečevali tudi s poslanskimi kolegi iz tretjih držav in mislim, da je zelo pomembno, da poslanci prepoznajo to svojo odgovornost in jo izvajajo. Dejal sem že prej uvodoma, da ste bili na odprtju elektrarne EVJ v Kisovcu, bili ste slavnostna govornica. Ta elektrarna proizvaja tako elektriko kot toplotno energijo na lesno biomaso. To so obnovljivi viri, to Evropa na nek način zahteva od nas, da čim več takšnega energenta uporabimo, da smo čim bolj čisti, ne, da je čim manj izpustov. Kako pomembni so takšni projekti, kot je ta projekt lastnika firme EVJ Elektroprom Janeza Vidmarja pa zdajšnjega vodstva? Ja, takšni projekti so pravzaprav srčika vsega tega, kar se na političnem nivoju dogaja. Politika mora ustvariti ustrezen okvir, ampak okvir sam ne stoji. Okvir je narejen za to, da se potem na lokalni ravni takšni projekti izvajajo. In zato brez ljudi, ki bi imeli vizijo, kaj je potrebno narediti in pogum in podjetniško žilico, tudi mi ne bi mogli reči, da je Evropa recimo vodilna na področju ukrepov, na področju podnebnih sprememb, ker ne bi šlo. To so tisti
bom rekla, pogoji, ki morajo biti pa potem izpolneni na lokalni ravni. Ljudje, ki si upajo. In v okviru že omenjenih ciljev 2020-2020, seveda je velika pozornost namenjena energetiki, ker energetika je tisto področje, ki daleč najbolj onesnažuje zrak z toplogrednimi plini. In cilj Evropske unije je, da čim bolj povečamo delež obnovljivih virov energije in da čim bolj izboljšamo učinkovito rabo energije. Jaz to v številkah ne bom govorila. Lahko pa rečem, da do leta 2020 so te politike sprejete, do 2030 še ne, vendar pa investitorji potrebujejo seveda tudi neko trdnost, neko stabilnost in Evropska komisija je že pripravila svežen, nov svežen dokumentov, ki bodo definirali politiko do leta 2030. In glede na moje informacije, glede na to, kako se politika opredeljuje do teh dokumentov, jaz mislim, da bo prav to, kar sem rekla, obnovljivi viri energije in učinkovita raba energije, znova izredno, oziroma še v nadaljevanju tudi izredno pomembna zgodba. Mogoče povem še to, da se je z letošnjim letom, torej z letom 2014, začela nova finančna perspektiva oziroma finančni proračun Evropske unije, ki bo trajal do leta 2020. In za Slovenijo, tako kot za druge države članice, je izredno pomembna tisti del pogače, ki predstavlja strukturna kohezijska sredstva. In tam je še posebej pomembno, tokrat bolj kot v preteklosti, da država pripravi takšne programe, da bo pospešila vlaganja v energetski sistem. In kogeneracija oziroma soproizvodna seveda pomeni eno tako zelo učinkovito rabo energije, ker se rabi tako za ogrevanje, kot za proizvodno električne energije. Ki je bila v tem primeru s čisto lastnimi sredstvi zgrajena, ne, brez subvencij, ne, ker je na nek način žalostno, ob vsem povedanem. Ja, vendar pa mislim, da imamo pa v Sloveniji ima pa določeno garantirano ceno za odkup. Za odkup, to pa ker, ja, ker obojega pa ne sme imeti. Ja, mislim, da se mora investitor odločiti eno ali drugo. Ja. Pa še to, ne, les je izredno pomembna surovina v Sloveniji in moramo z njim zelo modro ravnati. Mi sicer zelo veliko govorimo o tem, ampak zdaj bomo morali pa tudi nekaj narediti in lesno predelovalno industrijo skoraj smo jo izgubili, pa smo imeli pomemben del gospodarstva je predstavljala. Mislim, da je tu treba resno ustvariti zopet pogoje za to industrijo in seveda potem tudi omogočiti, da del tistih preostankov, ki pa ne more dati kakšne visoke, oziroma ki se ne more potem odraziti v takšnih produktih, je pa potem seveda v redu tudi za energetsko rabo. In jaz bi seveda gospodu Janezu Vidmarju, pa tudi gospodu Kralju kot direktorju samo čestitala za to, da sta na tak način realizirala to investicijo. Ja, hvala v novem imenu. Kaj delate v prostem času, zdaj ga imate malce več? Ja, zdaj ga imam nekaj več. Dobro, službo iščete? O, seveda. Hodim na številne pogovore, poskušam biti proaktivna. Pravzaprav niti ne iščem službe, iščem delo. Ker težko verjamem, da bi lahko dobila službo, to moram kar iskreno povedati. Vsi pa želim, da bi dobila kakšno delo, projekte in seveda na tak način potem. Na katerih področjih? Predvsem si želim seveda tu, kjer imam največ znanja, to pa je energetika, podnebne spremembe. So pa nekatere zanimive ponudbe tudi z malce drugačnih področij. Jaz sem se pripravljena zelo prilagoditi tudi mladim sem veliko krat rekla, da ne smejo biti oski, treba je gledati široko in odgovorno seveda poskrbeti treba sam zase in zagrabiti za kakršnokoli delo, če si ne zaposlen. In seveda se bom tudi sama tega držala. Tudi sin je brez zaposlitve, ne?
Ja, tudi sinjo zdaj išče, ja, starejši, mlajši pa še v srednji šoli. Ni nam lahko, nekateri mislijo, da je politikam enostavno, pa da gre vse prek nekih pogovorov, dogovorov, ampak se moramo kar pošteno postaviti na trg dela, pokazati svoje sposobnosti ali ne. Včasih, jaz bi rekla, da nam je mogoče še malce težje, no, ker smo le zaznamovani z neko štampilko in ta, kot se prej že rekli, logotip SDS na nas, ne, ki je odtisnjen na nas, nam včasih še kakšno stvar kar precej oteži. Ampak jaz verjamem, da je Slovenija še vedno Slovenija priložnosti, predvsem jo pa lahko kot tako naredimo sami. Ne smemo sedeti doma, ampak moramo biti aktivni. No, zdaj pa niste nič v prostem času, kako ga pa izkoristite? Tega pa nisem res nič povedala. Sej, nič takšnega posebnega, zelo rada berem, pa na internetu kakšne informacije najdem, seveda berem knjige, malo več časa, precej več časa lahko posvetim sinovoma, zato sem zelo hvaležna, da imam pa res eno tako strast tudi, to pa je tek. Tekla sem že včasih zelo rada, potem sem to nekoliko zanemarila. Tudi v Bruslu, kaj? Ja, v Bruslu sem. Spomnila sem se pravzaprav na to svojo strast ravno v tej službi, ker nisem mogla hoditi nikamor, ne? Niti v Bruslu, da bi hodila kakšni aerobiki, recimo, ki je bolj ženski šport, niti v Sloveniji, ker me nikjer ni bilo dovolj. In sem rekla, moram nekaj individualnega najti. No, in tek je res taka stvar, da imaš samo športno opremo s seboj, se oblečeš kjerkoli si in greš tečt. In jaz sem res tekla že na, ne samo v številnih državah, ampak tudi na več kontinentih. Najdaljša razdalja? Zaenkrat? Ja. Je 42 kilometrov. Čestitam. Ja, to sem pa zelo ponosna. Letos sem šla na Ljubljanski maraton. Sem rekla, če so se že organizatorji tako potrudili in so naredili samo en krog. Prej so imeli namreč vedno dva. Tista drugi potem, ne? Ja. Sem pa tudi jaz tako potrudila, pa bom poskusila stisniti. In sem res to na tak počasen način, ampak trajno naredila in sem danes ponosna maratonka. In čas je bil? Če 4 ure verjetno? Ja, seveda, 4 ure in pol. Ampak, sej pravim, počasi, čisto ampak... Čisto lepo. Ja. Je kaj bolelo drug dan, kakšen teden kasneje? Očitno sem šla kar res dosti počasi, ker me ni nič bolelo. Bila sem sicer utrujena, ko sem prišla na cilj, ampak sem se zelo hitro zregenerirala. Moram pa opozoriti tiste ljudi, ki to delajo, da to, kar piše v knjigah, ne dejansko upoštevajo, da potem po takem dolgem teku treba malce paziti, pa malce bolj z rezervo teč. No, jaz pa nisem, ker sem bila tako spočita in sem nadaljevala s treningi kar tako kot prej in sem je potem po enem tednu sem je pa začelo poznati, da sem bila pa res utrujena, ker bi kljub temu, da sem počasi tekla, morala treninge nekoliko še upočasniti pa zmanjšati. Je bilo mes, ki je med tekom krize tam okrog 30. kilometra, ne? Vsi zelo opozarjajo na to krizo po 30. kilometru, pa na ta zid, ki pride, pa ne vem, kaj še vse, ampak pri meni tega ni bilo. Je res, maraton je teh, pri katerem je zelo pomembna vztrajnost, pa tudi možgani. Treba se pravilno pripraviti nanj, treba je prej naštudirati taktiko in če ti pravočasno, vsake tok časa se malce okrepiš, poješ nekaj, če vsake tok časa nekaj spiješ, a ne, v pravilnih intervalih, treba je to seveda tudi natrenirati, potem do te krize ne pride. Ampak to je treba res prej naštudirati, prej se je treba spoznati in ne piti recimo šele takrat, ko si že utrujen. Potem je prepozno, treba je prej to narediti. Mogoče je bolj ta nekoliko, kako bi rekla, kriza bila pri meni, potem je bilo že vse skupaj zelo dolgo. Zelo dolgo traja, pa sem rekla, oh, no, zdaj bi bilo pa že fajn, če bi jaz prišla na cilj. Tako da, če bom še kdaj šla, moram malce hitreje teči. Vidim, da bi mi da lahko posnela tudi športno oddajo. Oh, ja, takoj. Hvala vam za obisk v studio. Jaz upam, da se še kdaj vidiva v tem studio. Hvala lepo za povabilo in z veseljem še kdaj pridem. Hvala pa tudi vam za pozornost in pozdravljeni. To naslednjo oddajo.